Lepo pozdravljeni. Danes stojimo na kmetiji Korenika, eni izmed petih kmetij članic partnerstva EIP projekta Konoplja. EIP projekt Konoplja se ukvarja s proučevanjem vloge konoplje pri prilagajanju na podnebne spremembe in varovanje virov v kmetijstvu. In danes smo se ustavili na tej prekrasni njivski površini, da vam malo predstavimo, kakšno preizkušanje poteka na kmetiji Korenika. Izvoli, Sonja Bertelanič, z nami naša sodelovka iz Kmetijsko-gozdarskega zavoda, vam bo zdaj na kratko predstavila, kaj na tej kmetiji v bistvu počnemo. Hvala lepa, Tamara. Lepo pozdravljeni še z moje strani. Torej, nahajamo se v Šalovcih na Goričkem, na 30-arski površini. Izvajamo preizkus s konopljo sorte Futura 75 in sicer imamo pozno in pa zgodnjo setev, sta dve ponovitvi z koruzno sejalnico in pa z žitno sejalnico. Tukaj vidimo setev z žitno sejalnico, to je zgodnja setev, upravljena 26.4. In to leto imamo res zelo optimalne pogoje napram prejšnjim letom, ko smo res imeli ekstremno sušo, potem so bili nalivi, moča in temu primerno je seveda tudi bil zelo slab posevek. Torej, konopljo na Koreniki pridelujejo za cvet in pa za list, za čaje. To leto kot posebnost smo vključili tudi posevek sončnic in pa koruze. To je ekološka pridelava. Lahko mogoče gremo pogledat še potem posevek z koruzno sejalnico. A to je pa eno ob drugem, v bistvu side by side poskus, z isto sejalnico vse tri kulture, ki so okopavine. Ja, tako je, res je. No in tukaj lahko vidimo, da je letošnji posevek res ekstremno uspel. Rastline so izredno visoke, razen v delu, kjer je depresija na njivi. Tako da smo zelo, zelo zadovoljni napram prejšnjim letom. Potem mogoče, če pogledamo še posevke z zgodnje setve. Se pravi pozne setve, zdaj to je bila zgodna, a ne? Zdaj gremo na pozno setev. Kdaj ste pa sejali pozno setev? Pozna setev je bila sejana 1. junija. Se pravi skoraj en mesec razlike. Ja, malo več kot mesec dni razlike. Zakaj pa smo se tako odločili? Ker zdaj prejšnja leta nekako je bila pozna setev boljše uspevala, letos pa je taka razlika. Res je, ja, ker so bili čist kontra dejansko te vremenski pogoji. Lansko in predlansko leto je dejansko na začetku bilo zelo hladno, tudi moča je bila. Potem pa je kar naenkrat udarila ekstremna suša in so dejansko rastline utrpele več teh šokov oziroma stresov, kar se je potem kasneje seveda tudi zelo poznalo, ker so zelo zaostale v rasti. Ja, tudi tla so na tej njivi neprimerno boljša, kot so bila prejšnji dve leti. Razmere tukaj ob setvi so bile optimalne. To pomeni, da je bilo tudi zadosti vlažnosti, suše ni bilo. Kaj kmalu potem pa se je že pokazala suša, ni bilo dežja, pripeka in ob monitoringu se je to tudi poznalo na konoplji, saj se je videla že rahla zaostalost v rasti, ampak sedaj potem je prišlo tudi kar obilno deževje in so rastline zelo lepo napredovale, tako da tega zaostanka v rasti več ni tako zelo opaziti. Mogoče se vidi edino razlika med tole setvijo z koruzno sejalnico pri pozni setvi in pa zgodnji setvi, da so tukaj stebla debelejša, tam pa tanjša in rastlina je višja. Je pa pri tej pozni setvi zgleda z koruzno sejalnico, samo so rastline nekoliko više kot za žitno in pa seveda imajo več prostora, tudi bolj močne. Ja, bolj razvite, bolj razvejane, z večjimi listi. Tako da
še lahko tu vidite, da na koreniki zelo lepo skrbijo za posevek, da so tudi medvrstni prostori bili na sveže pokošeni, obdelani, trenutno ni nič plevelov. Namreč izvajamo na teh poskusih tudi monitoring, se pravi enkrat na teden se obišče kmetijo, se pogleda, kako raste posevek, se pregleda, ali so na posevku kakšne bolezni, škodljivci, kateri pleveli so tisti, ki prevladujejo in se to popiše tudi v posebno aplikacijo, ki nam zelo dobro služi in bo tudi naprej na voljo oddelkom za varstvo rastlin za nadaljno uporabo. Ja, zaenkrat tukaj res nismo opazili nekih škodljivcev, pa tudi bolezni, ne. Dejansko tudi pri lanskem in predlanskem posevku, ne, čeprav so bile rastline pod stresom, tako da zaenkrat to zelo lepo uspeva. Morda še to, da vsa tri leta je ista sorta, torej Futura 75. Verjetno bojo tudi nadaljevali, ker mislim, ja, da so zadovoljni, za njihove potrebe, se pravi za potrebe za čaj, je to zelo primerna sorta. Koliko smo uspeli videti, niti moških rastlin v posevku ni, kar pomeni, da so jih verjetno vestno odstranili, oziroma je tudi lahko od leta do leta, od stresnih situacij, odvisno, koliko moških rastlin se razvije in očitno v prejšnjih dveh letih smo jih imeli kar precej, ko so bile dosti stresne situacije, da letos tudi jih ni bilo veliko, že samo po sebi. Ne. Z nami je še David Geršak iz zadruge Konopko, ki nas v tem projektu EIP Konoplja oskrbuje tudi s semeni. Pa bi te prosila, David, če bi lahko morda povedal tudi še kaj o ostalih kmetijah in konopljah, ki jih imamo vključene v tale projekt. Ja, projekt je kot rečeno troletni in praktično imamo v tem projektu pet kmetijskih gospodarstv, torej pet kmetij širom Slovenije. Vsaka kmetija se je odločila za drugo sorto industrijske konoplje, pač seveda glede na sam namen pridelave oziroma na njihove potrebe, tako da poleg Future 75, ki smo danes videli tule v Šalovcih na kmetiji Korenika, imamo v teh poskusnih njivah širom Slovenije tudi sorto Uso, potem imamo italijanske sorte Carmagnolo in Eleto Campagno. Na Dravskem polju smo testno sejali tudi Fedoro 17, no v letošnjem letu, torej v tem zadnjem od treh let poskušan, pa smo prvič poskusno na treh kmetijah sejali tudi feminizirana semena, sorte Midwest. Na to temo bomo še nekaj dali dodatnih zaključkov in ugotovitev v samih nadaljevanjih. Toliko za danes, hvala lepa za vašo pozornost in lepo vabljeni tudi še naprej k spremljanju odvijanja našega projekta, to je sicer zadnje leto, kjer bomo predstavili še ostale aktivnosti, tudi praktično uporabo konoplje, naprimer tudi gradnjo in se vidimo. Nasvidenje.